Torej, v letu 2010 smo tudi v naši občini kar precej postorili za izboljšanje življenjskih pogojev naših občanov. Saj smo uspeli v 2 letih posodobiti in rekonstruirati javno pot Dobje Ravno, to je skoraj blizu 2 km. Tudi predstavitev trase je potekala na enem odseku, tako da je ta investicija zaključena. Potem smo asfaltirali javno pot v Škarnicah in pa seveda na področju pridobivanja dokumentacije smo izredno veliko vložili v pridobivanje projektov za rekonstrukcijo objekta stare šole in pa izgradnjo kanalizacijskega sistema za priključitev na čistilno napravo. Ja, tudi v naši občini se ni ta ujma izognila, sicer poplav nismo imeli, ker smo pač v hribovitem svetu, so pa zato toliko bolj več škode povzročili zemeljski plazovi, ki so pretrgali cestne povezave do posameznih domačij, kakor tudi ogrožali posamezne stanovanjske objekte in pa gospodarska poslopja. Zahvaljujoč dejstvu, da je na izredni seji še občinski svet prejšnjega sklica sprejel sklep o prerazporeditvi sredstev v višini 30 000 evrov, smo lahko takoj pristopili k izvedbi sanacijskih ukrepov in pridobitev potrebne tehnične dokumentacije za izvedbo zaščite. Tako smo do zime, lahko rečem do zime, postavili prevoznost na vseh cestnih odsekih in pa seveda zavarovali na 2 domačijah, zavarovali gospodarska poslopja oziroma stanovanjske hiše, da potem pri tem deževju in odjugi ni prišlo do še večje škode, kot je bila v septembrskem neurju. Seveda pa nas čaka v prihodnem letu trajna sanacija, to so bili seveda začasni sanacijski ukrepi. Trajna sanacija je pač odvisna tudi od zakona, ki ga naj bi država sprejela za sanacijo teh plazov. In seveda od tega je tudi odvisno dinamika potem te trajne sanacije. Mi smo naročili za 2 plazova že tehnično dokumentacijo in tudi vse potrebne prijavne obrazce smo na zaščito in reševanje posredovali. Moram reči, da je tu kar zajeten kup dokumentacije, ki je potrebno zbrati. In je to ogromno administrativno delo, ki je bilo potrebno ga opraviti, da je v skladu z metodologijo bilo to ustrezno prijavljeno. Prijavili smo tudi pretekli petek vse plazovi, ki so nam jih občani javili na kmetijskih zemljiščih, tako da seveda mi smo zdaj to svoje delo zaenkrat opravili, čakamo pa na potrebna sredstva, ki bo država morala nameniti za sanacijo. Tudi obnova stare šole je bila kar en zajeten zalogaj pri delu naše občinske uprave v letošnjem letu. Saj smo morali pripraviti prijavo na razpis za evropska sredstva, tako da smo nekje v avgustu prijeli pozitiven sklep o odobritvi sofinanciranja iz regionalnega sklada. Imamo pridobljeno gradbeno dovoljenje in projekt za gradbeno dovoljenje. Tako da bomo v prihodnem mesecu že pristopili k razpisu za izbiro najugodnejšega izvajalca. Moje izkušnje so res dolgoletne na področju lokalne samouprave, saj sem bil dolgoletni tajnik takratne krajevne skupnosti. Aktivno sem sodeloval pri ustanavljanju nove občine, ki je bilo potrebno kar veliko truda, da smo nekako vzpostavili delovanje. Seveda v zadnjem mandatu sem bil tudi poklicni podžupan do upokojitve, tako da izkušen mi res ne manjka, ampak človek se mora vedno znova učiti in seveda, če hočeš uspešno delati, se treba dodatno še izobraževati. Mislim pa, da so volivci na lokalnih volitvah pač izrazili svoja pričakovanja, izvolili so občinski svet, ki pa naša stranka res v njem nima večine, ampak
Jaz mislim, da z sedanjim občinskim svetom, vsaj na teh dveh sejah, ki smo jih do sedaj imeli, sem imel občutek, da nekako te glavne projekte, ki smo jih obljubljali pred volitvami, vsi zasledujemo in kar se tega tiče, tu ne vidim nekih problemov. Seveda, če pa bo neko nagajanje, bo pač tudi razvoj upočasnjen. Prve želje za to obvozno cesto mimo Dobja so bile nekaj že pred 30 leti izražene, vendar takrat ni prišlo do realizacije. Mislim, da škoda, ker je takrat bilo bistveno lažje, manj zahtevni postopki so bili za pridobivanje gradbenega dovoljenja in odkup zemljišč. Ampak potem je nekaj let zadeva mirovala in smo v tem času tudi uredili to cesto, glavno skozi naselje Dobja do Repuža. Praktično smo rekonstruirali krsko občino celoten ta potest, tako da je tu urejena cesta. Res pa je klanec v zimskem času v Dobju večkrat neprevozen, oziroma je večja nevarnost, čeprav k sreči nekih prometnih nezgod še ni bilo, ampak ne smemo na to čakati. Zato je nekako dozorela želja, da se vendarle pristopi k pripravam na izgradnjo te za ta vzhodni del občine zelo pomembne ceste, za katero se vsi krajani močno zavzemajo, organizirali so se v civilno inicijativo in seveda vsi smo nekako pred volitvami nekako v svoj program si zadali, da se v tem mandatu tudi to cesto naredi. Že v prejšnjem mandatu smo imeli en sestanek svetniki s civilno inicijativo in tudi takrat na tem sestanku je bila večinska podpora že takratnega sveta, da se cesta uredi, vendar seveda smo v postopku izdelave prostorskega plana, se pravi OPN-ja, v katerega je potrebno traso umestiti. To je seveda prvi korak. Seveda bomo nadaljevali z naslednjim korakom, to je pridobitev projektne dokumentacije. Ko bomo imeli projektno dokumentacijo, bo prišel na vrsto odkup potrebnih zemljišč in ko bo tudi ta OPN enkrat sprejet, bodo izpolnjeni ti pogoji, ki so pač po zakonu o graditvi objektov potrebni, da se naredijo. Jaz sem prepričan, da ta projekt lahko v 4 letih realiziramo, seveda, če bo možnost pridobiti kakšne sredstva razvojna, evropska ali kakršnokoli od države, samo občina pa mislim, da v 4 letih bi težko s svojimi sredstvi to realizirala. Če bo ostal zakon o spodbujanju podeželja, razvoja podeželja, tako kot je, oziroma da bo do razpisi po tem 23. členu lahko tudi tu pričakujemo sredstva in pa seveda vsi se bomo prizadevali, ključno svetniki, da bomo zasledovali razpise in v naslednjih letih, ko bomo imeli enkrat na razpolago potrebno dokumentacijo, da se takoj prijavimo na razpis. Seveda brez dokumentacije pa tudi, če bi bil razpis v letošnjem letu ali lanskem letu objavljen, se ne moraš prijaviti, ker je pač potrebno imeti vso dokumentacijo, vključno z gradbenim dovoljenjem. No, jaz sem vesel, da se razmere na naši osnovni šoli nekako urejejo in da šola zopet dosega lepe uspehe na raznih tekmovanjih, na področju učnega uspeha in tako naprej, kar je seveda zasluga boljše klime na šoli in pa seveda prizadevanje tako ravnatelja kot vseh pedagoških delavcev. Moram reči, da za občino Dobje je odhod gospoda Hišnika na prehod na lažje delo bil kar zahteven za naš proračun in tako, da smo na zadnji seji morali sprejeti sklep, da se mu zagotovi delo, ki ustreza njegovim delovnim zmožnostim, glede na odločbo, ki ima od invalidske komisije. Do tega časa, dokler se pa tako delo pač ne poišče, pa je upravičen do nadomestila za čakanje na delo na domu. Mislim, da je v teh dneh objavljen razpis za novega zaposlenega na tem delovnem mestu in sem prepričan, da bo ravnatelj izbral ta pravega, ki bo lahko to delo kvalitetno upravljal.